scenario state soli. Ostrilo, pada ste le sede da spite. Moje nebo šte telefon, rečem, da sem tudi v ugod tega pohoda v Jastro, kak še reči sta mila, pa da se tudi... Ja, tako je. Tista kazarnja. Jaz sem pa že sklep. No, takole pa smo zaključili s pelarinom. Kako se kje so še ene so avto, tam stila, ne, da mu se pobrali.